to posebna oblika isle, pa so pastile Isla Junior, kar že omenijo, povejo, da so bolj za mlade, pa tudi mlade po srcu, ampak če gledamo predvsem najmlajše, oni imajo težave z grlom, ki so kar značilne, pa mnogokrat spregledane. Zakaj otroci pogostokrat ne znajo povedati, da jih boli grlo? Zato je treba biti na to posebej pozoren, predvsem, če vidimo, da tista klasična živahnost, živžav se nenapovedano umiri. Če jim ne tekne hrana več tako kot običajno, če se držijo okoli grla, to so lahko že tisti znaki, ki dajo videti, da z otrokovim grlom ni vse tako kot mora biti. No in te pastile Isla Junior so za otroška grla prav posebej prilagojene. V prvi vrsti seveda z okusom, ki je otrokom blizu, to je seveda jagodni okus, gre za naravno aromo iz jagode, ki je ustrezno obdelana tako, da ne povzroča pri tistih, ki imajo eventualno alergijske odzive na jagodo, da jo lahko lepo prenašajo, ampak sestava pa je še pomembnejša, gre namreč poleg islandskega lešaja tudi za dodan cink, vitamin C in pa kalcijev pantotenat, ki je zelo pomemben pri regeneraciji otroške vnete sluznice, tako da kombinacije tega naredijo pastile Isla Junior za otroka prijetne, prijetno mehke in takšne, da jih ne zavrnejo in rade vzamejo takrat, ko je to potrebno. Farmedika, vaš partner pri zdravju.